Slovenska potica, vseh sladic kraljica, je zapisal Janez Bogataj v svoji istoimenski knjigi. V Sloveniji poznamo več kot 100 različnih vrst, tako sladkih kot slanih. Ob dnevih potice, ki so trajali od 7. do 9. decembra, smo se odpravili na Blejski otok, kjer ta praznični kolač v tankajšnji potičnici pripravljajo vsak dan. Mojstrica priprave potic in vodja dejavnosti na Blejskem otoku Romana Bohinc nas je sprejela in nam pokazala, kako ta okusen kolač pripravljajo pri njih. Ker želimo, da je obisk Blejskega otoka praznik, pečemo na Blejskem otoku potico. Zato, ker v slovenskih domovih na prazničen dan diši po potici. In ker je obisk otoka praznik, torej na Blejskem otoku diši po praznični potici vsak dan. Mi jo delamo z veseljem, zato ker je pri naših gostih in obiskovalcih zelo lepo sprejeta. Kako pa je glede na to, da v teh dnevih potekajo dnevi potice, bliža se advent in praznični čas? Pri nas pravzaprav podoben utrip čutimo skozi vse leto. Podobne prikaze peke, kot jih pripravljamo v dnevih potice, pripravljamo po dogovoru z gosti skozi vse leto. Pripravljamo jih za vnaprej dogovorjene skupine turistov, gostov. Eno je, da pripravljamo prikaze peke, drugo je, da pripravljamo tudi delavnice peke potice, na kateri gostje sami izdelajo svojo majhno potičko. Pri poticah imamo vedno dve možnosti. Lahko valjamo tanko, pa tanko mažemo. Taka potica je bolj drobno zvita. Lahko pa valjamo bolj debelo, pa bolj debelo mažemo. S tem da moramo upoštevati, da pri peki testo narašča, na del pa se skrči. Ja. Vedno valjamo, mažemo povsem roba, zlasti ta prvi rob, ki bo naša sredica, ne? Ta mora biti vedno namazano, drugače kot zvijamo, ne? Pride do tega, da naredimo kepo testa na sredini. Potice iz Blejskega otoka so pripravljene iz najboljših sestavin. Sestavine, ki jih uporabljamo v potici, skušamo zagotoviti lokalno, včasih to tudi ne gre, ampak naše načelo pa je, da v potici uporabljamo sestavine, ki lahko zrastejo v Sloveniji. Zelo smo ponosni na svojo lešnikovo potico s suhimi figami. To je naša zaščitena potica, zato ker tako fige kot lešniki rastejo na otoku. Letos smo prvič spekli potico iz suhih tepk, ki so bile nabrane na otoku, posušene, zmlete in zdaj že lahko uživate v okusu potice s suhim sadjem. Romana mnogo receptov ustvari sama. V ponudbi pa imajo več kot 80 različnih vrst potic. Seveda tradicionalni orehova, pehtra, potratna, pa imamo pa zdaj še večinoma slane, so tako zelo popularne, ali pa mandelj, čokolada z brusnicom, razgibana potica, tako da imamo veliko. Za slano potico moramo uporabiti krušno testo. Krušno testo seveda malo obogateno, to se pravi, notri so dodana jajca, maslo, mečkano olivnega olja, zato da je bolj bogato. Opozori nas, da moramo nadev v testo zavijati in ne odrivati. Potičnico pa moramo vedno namazati z maslom in ne z drugimi maščobami. Kvašeno testo je že tako, da se ne da nikoli zares držati recepta natančno. Zato, ker moka, ki jo uporabljamo, ni nikoli enakomerno suha. Jajca, ki jih dodajate, notri niso enako velika. To se pravi, nimamo čisto občutka ali pa kontrole nad tem, koliko vlage je v testu. In mi moramo to po občutku doseči z dodajanjem moke. V potičnici za peko uporabljajo modele, ki so narejeni prav za njih. Preden potico položimo v model, mora ta biti prave dolžine. Pomagamo si tako, da jo pomerimo kar s potičnico. Dvakrat pa še malo, tako dolgo, kakor. Tako se pomeri. Ja, tako se pomeri, ker mora biti lih prav dolga, ne? Da se ne pretrga med peko, pa da pride skupaj. Če nismo prepričani, da so konci zares dobro namazani, si lahko poslužimo enega trika, lahko mečken dodamo nadeva na konc. Zato, da tam, kjer pride skupaj, da ne bo suhih mest v potici.
In tole, ko so skupaj spekli, se bo zašilo. Pa jo imamo. Evo. Potico še napikamo. Zato, da pustimo zrak ven, ki se bo izločil med peko, da lahko gre ven, v nasprotnem primeru bi se v kolaču naredile luknje in bi bila potica vodna. Za konec nam zaupa še, katera je tista sestavina, ki potico naredi najboljšo. Mi verjamemo, da je pravzaprav lahko vsaka potica najboljša. Verjetno je najpomembnejša sestavina ali pa skrivna sestavina najboljše potice to, da jo pečemo z veseljem. Seveda pa se tudi mi nismo uspeli posloviti, brez da bi kakšen kos tudi poizkusili.